Stoj, to je ful zanimivo. Mislim, tako, hvar, še posebej, hvar se mi, da je taka international lokacija na Hrvaškem, ki imaš vsako leto tako ful nekih cen. Jaz se spomnim, da prvič to je bila Ultra Music Festival ene 5 let nazaj. Sem to je Split, ali ne? Kaj se pol nadaljuje na hvar, čakaj, se je pojem zgodbo. To mi je ene 5-6 let nazaj CCA, je bil v Splitu Ultra Music Festival, to je nek festival, in na tem festivalu si imel VIP, potem si imel pa neke vrste super VIP, ki ga je najel en, ne vem, če je bil Kitajc, ampak nek Azic, a ne, zase in za 150 svojih deklet. Dost teh punc je bilo Slovenk in on je v bistvu prednje pač na ta festival, je najel 2 mega jahti, en hotel, cel ta super VIP, so mogli narediti zanga in on je najel, mislim, da on pa 2 frenda in 150 babe, full Slovenk, ki so jih agencije zrihtale. Ne? No in te punce, A ta friend nisi bil ti? Ne, žal. Ok, dobro, žal. Sam preverjam. Ja. Sem vedel, koliko so bile plačne, sem pozabil. No? In te punce so imeli job, da so pač bile tam zaradi njega cel ta festival, no, so pri VIP-u. Vmes je zakupil ja, cel hotel sam za njih, pa te 2 jahti. No in potem so se pa premaknali na hvar. Pat punc poznam, kaj so bile gore. In sem rekel, ok, mislim, kako so pa zgledali te orge, in so vse punce rekli isto, so rekli, nas, tako ena mi je tako rekla, jaz sem se samo rokovala z njim. On, mislim, da ni spal z nobeno, če pa je, je pa to mogoče 1-2. Večina nas je tam samo pač kaj to pač zdaj, imič? Ja, imič in temu se dejansko reče imič tripi. To so imič potovanja, ki recimo, ne vem, nekdo gosti svoje poslovne partnerje za nek event, ne, ali pa, ne vem, k sebi domov povabiš partnerja, ki bi ga rad, ki bi ga rad impresioniral in najameš 25 babe, ki bojo zraven, ne vem, špilale odbojko, da je lep razgled med tem, ki se pogovarjaš. No, in potem sem jaz bil na hvaru in kar naenkrat prijete te 2 mega jahti tja, ne? In pridejo v hula bar, beach bar, to je tam na hvaru, go to play za day party, ne? In tam model, po mojem, ne vem, bil 50 ali pa 100 babe, ne? Ki jih pripele v ta diskač. In v diskaču, malo sem že pozabil, sem, scena je bila nekako tako, skoraj vsaka ali vsaka dobi Dom Peniona, to misli šampanc na oseb, na bejbo, ne? In DJ zavrti komad Champagne Shower in na ta komad se vsi šampanci odprejo. Zlivajo. Zlivajo, valjda, in potem ti pomaha in se poslovi. To je bil praktično njegov žurt, no. In verjetno en ta šampanc je bil, ne vem kaj, 500 čuka, mislim, zika čuk, 500 evrov, ja. Ja, 500. No, pa veš kaj, hulaš to s te bari, ki še imajo napihne cene. Ajde, med 500 pa čuka. Nema. Tukaj je po moje 300, recimo. Ja, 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 ajde, tam recimo 500. To mi je tip, kar neki keša zagonu za teh 15 minut slave. No, pa sem pa zdaj, to je bilo takrat, pa tako, skoraj so neke scene, zdaj recimo bilo ful zanimivo, se mi nahvala, koliko je to, en mesec nazaj, ne, pa še manj, še mesec nazaj, in eno noč, to mi je tako, parkirati jahto na, ob Irivi, a ne? Si imel težavo, ne? Ne, je ponavadi precej, mislim, ful je gužva, ne, sploh v sezoni so si ta gužva, tako da dosti teh, sploh mega jaht se parkira ven, in potem z gumico ti hodiš v mesta. Ne? No in eno noc smo mi zdaj hoteli se sparkirati kot največji Jack je tam v prvo vrsto. No in jaz grem ščekirati, kje bi bil plac, da se mi sparkiramo. Tanka je, ne vem, če poznata hvar, Carpe Diem Beach, čist v centru.
In jaz gledam, kje je še plac, da temu kapitanu sporočim, da tja prekeda ta jahto. In tako najdem plac, sam en plac je še bil, se tam postavim in tako gledam zraven na jahti. In tako nek tip, ki mi je znan in tako gledam, in tako, kdo je že tam model in je bil ta Vision. Vision. Kaj si jo founder, Mind Valley? Tisti, ki nimajo YouTube premiuma, ga sigurno poznajo. po Etsy. Po klasike. Ne, se je to pa moja retargeting, tako da ni nojno. Aha, ok, možno. Ja. No in, in potem sem šel pogledati na Instagram njegov in sem videl, da je on na hvaru. In ful, mislim, tako, še kar smešna zgodba. No. On je zelo dober se spromoviral kot nek spiritualc, ki dela hud biznisa. Ne? To meni, oni so v Maleziji, mislim, da bazirani. Kuala Lumpur, folk iz celega sveta, hodi delati za to firmo, tudi neki Slovenci. Ne? In on je kao nek fura nek, eni temu reče, kult. Ne? Uh-huh. Ma neke značilnosti kulta, no? In neki spiritualci, ki prodajo kurse. No in on ima en full nice guided meditation na YouTube-u. On ga je poimenoval Six Phase Meditation, če si kdaj probal. A ti bi všeč? Fajn je, ampak ni moj teritorij. Ampak ja, fajn. Meni se tako full easy, full tako vseh šest. Veliko se dogaja. Veliko se dogaja, pa tako nek entry level za meditacijo je full hood. Tako nekdo, ki začenja, recimo se jaz to zmerim, mu priporočil ta Six Phase Meditation povišeno. Vision. Mislim, da tako, ja. Vision Lankani. In ja, imič, ki ga on daje, pač ta nek spektalca, ne, in potem na te jahti, ki je pa tam bila sparkirana, tako on, pa ne vem, ene 10 švedin, tako super manikenk, ki pač delajo. To pa ni spiritualno. ki delajo vse razne spiritualne stvari. A veš, stari, jahti. Izganjajo hudiča. A si se kaj mu DM-u ali pa? Nekaj pol, ko smo hoteli jahto tja, mi bi se sparkirali čiz ravn, on so imeli isto jahto kamino. Sam švedin je so imeli oni. Ja, 10 švedin več, ko mi ga. So se, je nekdo že zafilo ta place in pa se nismo mogli tam sparkirati. Ampak ja, tak funny story. Ja, ja. ja, to, kar si rekel za te Dom Perignone pa špricanje, ne? Jaz sem slišal iz prve roke, da to je en način, ne? On je pršel, pa je kupil, ne vem, 300 yeah. Dom Perignone, pa so jih polila, ne? Pa jih je plačil. Si imel pa kle grupo v Ljubljani, ki so pa imeli deal z enim lokalom, da so svoje prinesli. Se pravi, oni so enega kupili, ostale boce so svoje prinesli, pa se fotkali, pa tako, ne. Slišal sem pa še to, ne, da so v bistvu naročili, pa je pa natakar nazaj odnesel. Se pravi, sam za fotke, za Instagram, to kar se doskrat vidiš na Instagramu pri kakšnih, ki hočejo ta Dan Bizerian lifestyle prikazati, da je dejansko pofejkan. Kdaj pa kdaj, no?